Pozdravljeni. Svoj čas je bila v formuli 1 enica simbol tistega svetovnega prvaka. Se je kar nekajkrat zgodilo, da je aktualni svetovni prvak zamenjal ekipo in tako sabo odnesel tisto toliko zaželjeno številko 1 k drugi ekipi. V zgodovini Formule 1 smo mnogokrat videli, da aktualni svetovni prvak je zamenjal ekipo. A danes, kot sem že omenil, se bom omejil na to obdobje med letom 1974 in 2013. Namreč takrat je bila enica tisti simbol aktualnega svetovnega prvaka in zgodilo se je kar nekajkrat, da je ta svetovni prvak tisto enico odnesel iz ekipe, s katerim jo je osvojil, na neko drugo mesto, na neko drugo barvno schemo. In poglejmo, kaj je bilo v ozadju teh epizod. In že prvič bomo videli, da je šlo za čisti osebni spor. Namreč leta 1978 je Niki Lauda svojo enico prilepil na Brabhama. Leto prej jo je osvojil s Ferrarijem, a spor med Nikijem Laudo in Enzom Ferrarijem imel globje korenine. Najmanj od tiste velike nagrade Japonske leta 1976, ko je Niki Lauda spoznal, da je bilo za njega preveč nevarno dirkati v tistem nalivu. Čeprav bi lahko zgodbo nekako razpletli tudi do velike nagrade Italije tistega leta, je šlo za medosebni spor med Nikijem in Enzom. Namreč Niki niti ni dokončal sezone 1977, ko je osvojil naslov, je rekel dovolj. In če se spomnimo tisti Brabham BT46B z vetrnico, tisti znan, ima na svojem nosu stilizirano številko 1, enico, ki jo je leto prej osvojil s Ferrarijem Niki. In desetletje kasneje, 1988, podoben primer, čeprav vzrok čisto nekaj drugega. Tu bi lahko rekel, da ni šlo toliko za kak spor, temveč za čisto racionalno odločitev, čisti oportunizem po svoje. Namreč Nelson Piquet je osvojil naslov svetovnega prvaka leta 1987 z Williamsom, katerega je gnal turbomotor Honda. A za leto 1988 so se pri Hondi odločili, da bodo Williams zapustili, šli v McLaren in tako aktualnega svetovnega prvaka praktično pustili brez motorjev. In tudi z tistim voznikom, katerim je dosegel naslov, so sklenili nek dogovor, kateri je bil daleč od razumljivega. Namreč v McLarenu sta bila voznika Alain Prost ter novinec Ayrton Senna, kateri je prišel iz Lotusa. In Nelson Piquet je z Williamsa prestopil v Lotus, tisto drugo ekipo v sferi Honde. Zakaj? Ker ti Japonci so si želeli imeti tisto številko 1, tisto, katero so osvojili svojimi motori. In Nelsonu so prekleto dosti plačali, da so jo imeli na čeprav drugi ekipi. In seveda Nelson je to sprejel, kajti še zmeraj je bil izjemno racionalen človek. A že dve sezoni kasneje smo videli, da je Alain Prost svojo enico leta 1990 odnesel na Ferrari. In vzrok tu praktično spor z Ayrtonom Senom. Spomnimo se tistega prvega trka v Suzuki, znana zgodba, in pri McLarenu so spoznali, da dva prva voznika s takima karakterja pač ne moreta biti skupaj v ekipi. Eden je mogel oditi in to je bil aktualni svetovni prvak, Alain Prost. Zakaj je pa potem Michael Schumacher leta 1996 prav tako prinesel enico na Ferrari? Osvojil jo je z Benettonom, a ni imel neke notranje konkurence, da bi vlekli kako usporednico s tistim, kar se je zgodilo nekaj let predtem. Ne, tu obstaja kar nekaj mitov, nekaj legend. A tista razlaga, ki se meni osebno zdi najbolj verodostojna, je ta, da je sprevidel, da tisti razvojni ciklus pri Benettonu, tista sredstva, tista sposobnost narediti nekaj boljšega,
si je dosegla nek vrhunec, se je ustavila. Namreč v sezoni 1996 sta bila pri Benettonu prav tako prisotna Ross Brawn pa Rory Byrne. A njihov bolid, kljub motorju Renault, kateri je bil recimo temu najboljši tistega obdobja, ni bil sposoben priti čez tretje mesto med konstruktorji. Ferrari z Michaelom Schumacherjem je bil, bom rekel, lagodno drugi, medtem ko je bil Williams spet z motorjem Renault daleč pred vsemi. In prav tu velja iskati tisti razlog, zakaj je Schumacher šel v Ferrari, ker si je želel ekipe, katera bo lahko razvijala bolid nad tisto stopnjo, katero je videl pri takratnem Benettonu. Že sezono kasneje, leta 1997, je enica Damona Hilla bila prilepljena na bolid ekipe Arrows. Leto poprej jo je osvojil z Williamsom in tu se vidi tista oholost pri Williamsu v 90-ih letih, ko so hoteli dokazati, da so oni tisti, ki osvajajo naslove in ne vozniki. Videli smo to podobno mišljenje lahko pri epizodi z Nigelom Mansellom, z Alenom Prostom, a pri Damonu Hillu smo prvič videli, da je tista enica prišla iz bolida Williams na neko ekipo tam na sredini razporeda. Seveda, izjemno mučno je bilo gledati Damona tam, da se bori za kako točko. In z vsega srca sem mu želel, da bi se tista velika nagrada Madžarske obrnila rahlo drugače. Nažalost, se nija tisto drugo mesto, ki ga je dosegel, mislim, da je vse pohvale vredno. In pojdimo naprej. Kaj pa se je zgodilo leta 2007, da je Fernando Alonso zapustil Renault in šel v McLaren? Ne moremo govoriti, da je prišlo do kakega spora. Namreč, menadžer Fernanda Alonso je bil Flavio Briatore, tisti glavni pri ekipi Renault in tudi, ko se ni pravzaprav lepo končalo pri McLarenu, ga je takoj vzel nazaj. Mogoče je bil vzrok to, da denar, kateri je bil na razpolago pri Renaultu, ni bil ekvivalenten tistemu, katerega je ponudil Ron Dennis Fernando Alonso. In Briatore je bil takoj za, kajti kot menadžer Fernanda Alonsa je dobil odstotek več denarja, kot je dobil Alonso, več denarja je dobil posledično Briatore. In skozi ta spektr moramo tudi gledati to odločitev Fernanda Alonsa, da je prišel seveda v konkurenčen McLaren tiste sezone. In na koncu še zadnji primer. Jenson Button, leta 2010, prav tako v McLaren. Zakaj ni ostal pri Mercedesu, kateri je nastal z ekipe Brown, s katero je osvojil na veliko veselje vseh navdušencev naslov svetovnega prvaka? Razumeti moramo politiko koncerna Mercedes. Želeli so nemško ekipo in imeli so dva nemška voznika. Iz upokojitve so nazaj pripeljali Michaela Schumacherja. In zamislimo si nekaj, kako bi izgledalo, da bi Michael Schumacher v tisti sezoni nosil številko dve pri ekipi, če bi Jenson Button ostal. Mislim, da mnogi navdušenci bi zavihali z nosovi in bilo bi precej negativne reklame za Mercedes. Seveda gre za mojo špekulacijo, a mislim, da zgodba bi znala biti vsaj malce resnična. Toliko o teh vzrokih, kaj se je dogajalo v ozadju, ko je enica zamenjala ekipo in je nekako glavni voznik, tisti aktualni svetovni prvak, zamenjal tistega svojega delodajalca. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.